Del stav se, no? A res nis mogel najti bolj neodobnega kraja? Ja, kam pa naj gremo drugam? V vaši garsonjer se še v kuhno ne moremo skriti. Pri meni sta pa tako oba dva skuz doma, odkar je foter brez šihta vstal. Ja, sam tlele, pa tudi ni glih najbolj varen. Ne. Saj sem šel na Petrol, itak da je varen, sem kupil zaščito. Naprej. Pa deno, ni glih udoben tukile. Pa zjebe me, no. Ja, ja bom tu preč popravil. Pa deno, tle me ena veja žul. A dej stari jebi se, no. Leo, dej počak se ta nam benem povedal. Zagorja, servus, S5, Mike Bravo, Rima tukaj. Servus, Mike Bravo, Rima, želite? Sierra 5, Mike Bravo, Rima, z inšpektorem iz Ljubljane, prosim navodila za pristanek. Sierra 5, Mike Bravo, Rima, sprejeto. Nadaljujte, javite finale, za stezo uporabi 2-2. Na tleh vas že čakajo. Imamo celo štalo, odkar se je zgodila koda 12 na terenu. Koda 22? Ja, umor, mat kurba, no. A greste prvič k nam v Zasavje? Na srečo ja. A, ste prišli na koncert Severine pol? Nikakor ne. Sem prihajam službeno. Sierra 5, finale za stezo 22. Sierra 5, prosto. Kaj veš, kjega so poslali? Kakor sem zvedel od predstojnikov inšpektorja Mlakarja, neka velika živina iz Ljubljane. Občinska oblast hoče, da ta primer prevzame en od zunaj, ki je tako ekstremen. Človek bi mislil, da nam ne zaupajo. Pa še res je. Srečno, jaz sem policijski uslužbenec Zupan. Jaz sem pa višji občinski uradnik Zupan, ampak nismo v sorodu. V glavnem, zelo smo veseli, ker ste se nam pridružili, ampak res ne bilo treba z avionom priditi. Po avtocest imate pol ure do sem. No, pa magistralna cesta tudi pelje čez Moravče, mičken dalje, ampak po drugi strani pa prešparate na vinjet. Ali pa recimo vlak iz Ljubljane. Vsako uro gre. Je res, da ni pocen, niti ni hiter, niti udoben. Ampak bo spa. Tako. Gospoda, z letalom sem prišel, ker želim čim prej rešiti ta primer in čim prej izginiti iz te temne luknje alkoholizma in depresije. Temne luknje alkoholizma in depresije? Prebrali ste naše turistične prospekte. Kakorkoli že, midva sva vaš kontakt z lokalnimi oblastmi, da vama pomagava pri delu na tereni. Naj vaju potolažim s tem, da ne bo veliko dela. Pred vami stoji legenda slovenske policije. Oseba, ki je pred roko pravice privedla Igorja Bavčarja, Ivana Zidarja in na svojem seznamu nimam nerešenega primera. Garantiram vama, da tega seznama ne mislim prekiniti tukaj. Super, smo navdušeni, čeprav, če smem pripomniti, Igor Bavčar in Ivan Zidar sta še vedno na prostosti. To so pa sodišča zašuštrala. V glavnem načelnik je rekel, da naj vas čim prej pripeljem k njemu. No? Prav, pojdimo.
In prosim, naj nekdo poskrbi za mojo prtljago. Skratka, jaz ga moram k načelniku peljati. Mlakar, tako vam povedal. Meni v resnici dol visi, kako boste vi rešili ta problem. Jaz hočem, da je vse pod kontrolo, da je v nedeljo vse v redu, v nedeljo so slovesnosti. Kot veste, se nam bliža zgodovinski dogodek. Tisočletni sen naših ljudi bo končno izpolnjen. Združitev 3 zasavskih občin. Slavnostno bomo to vse upravili v nedeljo. Te slovesnosti in pa sledi še velika žurka. In to žurka, kot je v naših krajih ni bilo še nikoli. Severina, pa Tanja Žagar, pa Agro Pop Cover Band bo igral. Tih bod zupan, moji žal ne pašejo v naš koncept teh slovesnosti. Ne želim pa si tudi ne, da naši ljudje dobijo občutek, da ne zaupajo v naše lokalne policijske sile. Popolnoma razumem. In kot sem že omenil Zupanu, imam namen to zadevo kar se da hitro rešiti. To je dobro, Mlakar, to je dobro. Zupana sem vam sicer dovolil zato, ker je z vsemi svojimi napakami, mislim namreč, da je Freddie Mercury, v resnici sposoben policaj. Vse mislim, jaz sem praktično isti, ne? Gibi, vse isto, sam pevski katarjan tukaj. Tih bod Zupan. No, naj vas pomirim. V vsej svoji karieri še nisem imel nerešenega primera. In zagotavljam vam, da ta svoj zmagoviti niz ne nameravam zaključiti tukaj. Dobro, dobro. Vas ne bom več drževal, upam, da bo vse tako, kot smo se dogovorili. Na delo, fantje. Another one bites the dust. Bum, bum, bum. Another one bites the dust. And another one gone, and one Zupan! Kdo to poje? Freddie Mercury. Naj tako tudi ostane. Drugače pa, kakšne imate pa kaj postopka za reševanje takšnih težjih primerov tukaj pri vas? V bistvu tukaj težkih primerov niti še nismo imeli, no. Edin rob pekarne je bil enkrat. Se je pol izkazal, da je bila v bistvu zavarovalniška prevara. Aha, ja, poznam. Uprizori lastni rob pekarne, da pobere zavarovalnino. Ne. Zavarovalniški agent se je zamaskiral od dostavljalca moke in v bistvu uropil pekarno. Ta primer smo dolgo cajta rešvali. Kaj pa kaj tečajne usposabljanje, imate to pri vas? Veš ko je, vsako soboto, ne, lažem, vsak petek se dobimo z ekipco, pa gledamo švedske serije, kriminalne. Večinoma najraj Jrtskan ali pa Beka, jaz imam pa najraj The Bridge. Ja, vem, preden ker rečeš švedsko, nemško, danska produkcija je, ne, ampak v končni faz šteje. Pa dobro, imate vi sploh kakšen uraden protokol za reševanje takšnih težkih primerov? Imamo. Sicer je zastarel, ampak osnova pa je. Budno je potrebno spremljati tuje državljane in potencialne saboterje, ki bi lahko rušili enotnost in bratstvo delavskega razreda. Pa dobro, Zupan, s tem se pa res ne morate pomagati. Ja, ko sem povedal, pač mal je zastarel bistvo zadane, ker pa nut ne piše, pa drugače naredimo, ne? Ja, kako? Tole je Marjana. Prvi metk poboža, drugo ugrizne. Fanta, iskreno vam moram povedati, da s tako brutalnim umorom nimam čisto nobenih izkušenj. Kar so me premestili z komunale na ta delovni mest, prav uživam. Kaj je delovna klima tako dobra? Pa kakva delovna klima, benga dela nima. Da ne boš ti postal moj naslednji primer. Se že ve kaj o okoliščinah umora? Okoliščinah?
Žrtev je bila umorjena v hvost? Ma ne to. Mislim, kako in kdaj je bila umorjena. A ja, to. Vaša žrtev je bila 64krat zabodena v hrbt, predtem pa močno umamljena. Močno omamljena. Kako pa to vemo? Vsebina flaše je bila še dokaj polna, ko smo jo našli, tako da smo jo lahko poslali na analizo. In kdaj bodo znani rezultati? Takoj, ko se laborant strezen. Kaj pa... Halo, škipi! A boste še dolgo tukaj svetli? Mi moramo začeti tolo hvosto pucati. Mi moramo še to celo hvosto spucati, dokler imamo še dovoljenje z občine. Prokleta država. To področje je zaprto, dokler traja preiskava. Koga? Jaz sem že naročnike za te bukve. Dajte malo puhtet, no? Prokleta država. Trajalo bo, dokler pač bo. Zupan, dajte umiriti tole dahal. Ja, seveda. V imenu zakona zahtevam, da se odmaknete in prekinete vaše motenje preiskave! Imate pa nekam švoh uniformirane policaje pri vas. Zakvaža? Čist uvojen so. Ko še ugotovo? Da je laborant temeljito spraznil flašo. Dokler trupla ne spravim do laboratorija, vam težko karkoli bolj konkretnega povem. Niti tega ne vem, ali je bilo truplo tukaj samo odvrženo ali je bila žrtev dejansko umorjena na tem kraju. Definitivno pa je mrtva že vsaj 24 ur, glede na to, kako se je ta baraba sebično uklepala te flaše. A bi jim pomagali? Zakvaža? Samo zato, ko so ženske? Vaš seksizem se mi gab, kolega. Res je. Ne vem sicer, kako vi to delate v Ljubljani, ampak pri nas so ženske enakopravne in same zmorejo čisto vse. Razloži mi še enkrat, koga so to umorili? Žrtev je bila predsednik Konfederacije zasavskih upokojenskih sindikatov, največje apolitične organizacije v regiji. Torej, pomembna oseba. Pomembna oseba? Vsak drug prebivalec je član. Lahko prosim razložiš, kako je lahko nekdo predsednik neke upokojenske zadeve, ki ima komaj 30 let? Pač delajo na podmladki. Imamo kakšen seznam osumljencev? Tole je ožji seznam, s katerim je trenutno v sporu. Kaj? Ne bi bilo lažje kar telefonskega imenika prepisati? Lažje bi bilo, samo nimajo noter ljudi iz tujine. Te zadeve se bo treba lotiti nekako drugače. Kdo bi imel največ koristi od njegove smrti? Glede na to, kako je organizacijo vodil, bi rekel, da je praktično vsak član. Ampak kdo neposredno? Torej, gospod Auspreger, smrt vašega predsednika je nedvomno šokirala vaše članstvo. O ja, sigurno. Noben nas ni pričakoval, da se bo stari tako hitro stegnil. Stari? Ja, mislim, dober, glejte, on je pred 15 leti prevzel funkcijo predsednika. Jaz se ga še spomnim, kak je bil takrat mlad, kapitalen, poln energije, poln idej, dobrih idej. Zadnje čase se je pa veliko članov našega društva strinjali, da ga je povozil čas in da z idejami enostavno ne more konkurirati potrebam sodobne družbe. 15 let. Povozil čas. Pa saj je imel komaj 30 let. Ne zvonite preveč žalostno, Auspreger. Globoko sem pretresen, komaj zadržujem bolečino v sebi. Kdo nam bo pa zdaj kradel pivo iz sindikalnih zalog? Pa kdo bo goljufal na lastnem tekmovanju iz balinanja?
Takih ljudi ne najdeš več. Nehajte se pretvarjati, Auspreger. Zdaj, ko njega ni več, vi avtomatično postanete predsednik. Vi imate največjo korist od njegove smrti in ste s tem naš največji osumljenec. Poglejte, Auspreger, mi vse vemo. Tako da povejte raje, kako je v resnici bilo in se rešite, dokler se še lahko. Je dober, če pa oba dva vse vesta, zakaj sem pa jaz tukaj? Grem lahko domov, ne? Ponavadi, ko to naredimo, vse priznajo. Sedaj sem brez ideje. Tudi jaz. Čeprav, a misliš, da on ve, da mi dva ne veva, ko on ve? Ja. Ja, no pa ni problema. Sam da on ne ve, da mi dva veva, ko on ve. Ampak mi dva ne veva, koga on ve. Ja, važno je, da on ne ve. Halo, župan, sprejem. Nekdo je prišel, pa te išče. Prav, da je nujen. To je ubevali tako prijeta do mene. A se sploh zaveda, kaj sta storila? Zupan? Mlakar, ne morete takole zapirati starejše in vplivne ljudi. Sploh pa ne na volilno leto. Starejši, ta je še mlajši od umorjenega predsednika. Sploh pa imamo tehtne dokaze o vpletenosti gospoda Auspregerja v primer. Kakšne dokaze? Ne vemo še. Ampak on ne ve, da mi ne vemo, tako da smo na dobri poti. Ne, nismo na dobri poti. Odkar je Auspreger v priporu, non-stop zvonijo pri meni telefoni. In pa se ne zavedata, kako se lahko tole še zaplete, če bo še dolgo tam. Samo malce smo ga povabili na vljudnostni razgovor. Sem pa prepričan, da bo patolog našel nekaj na truplu, kar bo povezalo našo žrtev z Auspregerjem. Kot vidite, smo poklicali vse razpoložljive sile, da analizirajo tekočino, ki smo jo najdli v flašu ob trupli. Moram reči, da je bilo delo zelo učinkovito. 2 laboranta sta zakumirala, enega smo pelali na pumpaje želodca, ampak poglejte, kaj smo odkrili. Popolna tema je. Nič se ne vidi. Točno tako, pokvarjeni že 2 meseca. Sploh ne odreagirajo na moje prošnje in pozive. Prosim, če še vi rečete, naj nam kupijo novega, ker takole se pa res ne da delati. Pa saj vam bomo vse zrihtali prek evropskih razpisov, vam bomo napavili. Vi občinari pa vaši razpisi. Skratka. Glede flaše je bilo pa takole. Po natančni analiz smo ugotovili, da gre za zelo toksično mešanco špirita, antifriza in čokoladnega mleka. V strokovnih barmanskih krogih poznan ga kot kumlans koktejl. Zraven je bilo sicer še nekaj neznanih substanc, za katere predvidevamo, da so bile skrivno žganje kuharja. Aha, to je torej ubilo našo žrtev. Kaj pa, po disekciji jeter smo ugotovili, da se ta pijača njega najverjetneje ne bi niti dotaknila, kaj šele, da bi ga umamla in ubila. Predvidevam, da je morilc s to tekočino samo zvabil žrtev na kraj zločina, kjer ga je nato ubil. Pa smo našli še kakšne sledi, ki bi nas lahko vodile k morilcu? Žal ne. Prstnih odtisov na steklenici je bilo preveč, da bi jih uspeli do danes vse analizirati. Se bomo sicer potrudili, ampak jaz resno dvomim, da bo iz te moke kaj kruha. Kaj pa ta pijača? Kje se lahko kupi? To je dobro vprašanje. Odkar so regulirali trg antifriza, se je število ponudnikov drastično zmanjšal. Neki gostiln v Zasavju še odprodaja svoje stare zaloge, tako da, če želite, lahko pošljem ekipo laborantov na teren, da preverijo stanje. Hvala, ceni vaše navdušenje, to da bojim se, da bi kup pijanih ljudi v belih halah prestrašilo borilca. In običajne ljudi tudi. Pa imate kakšen dokaz, ki lahko poveže Auspregerja s tem umorom? Žal ne. Žrtev ni imela pri sebi drugega, kakor nekaj osebnih dokumentov, malo drobiža in avtobusno karto iz Čemšenika. Povratno. Povratna karta? Žrtev ni imela namen, da bo umorjena. Mlakar! Ničesar niste našli. Benih dokazov nimate. Takoj spustite Auspregerja. Vi se sploh ne zavedate, kaj se lahko narodi, če ga boste še zadrževali. Zupan,
Tole je moja preiskava in vodil bom v skladu z zakonom in ne po navodilih občine. Nobenih dokazov nimate, čisto po naključju ste se spravili na njega. Po zakonu ga lahko zadržim 24 ur in imam namen ta čas tudi izkoristiti. Gled, tako da se zmenimo. Malce ga bomo še zaslišali, da vidimo, če kaj vem in če nič ne ve, kaj spustimo. Prav? Nisem ga pustil spred oči. Odlično. Podiva notri. Kaj je možje postave? Že veste, kaj ne bi mogel vedeti, da grem nekaj domov? To bomo še ugotovili. Kako bi opisali vaš odnos z žrtvijo? Ja, ne vem. Kak je pa po vašem mnenju odnos med truplom pa organizatorjem pogreba? Pred smrtjo mislim. Nekateri so opisali vajin odnos kot hladen. Vse trupla so običajno hladna, ne? No, okej. Lejte, jaz sem bil podpredsednik društva. To pomeni, da sem mogel skrbeti za to, da vodstvo ne počne kakih bedarij, da ne krši pravil ali pa statuta. In ja, na takšni funkciji se pač ne morem privoščiti sklepanja nekih tesnih prijateljstv, tako da ja, plasma v hladnem odnosu. Ja. Sicer pa vidim, da ste tudi vi osumljeni nekih nečednosti. 3 tekoče preiskave policije? Nepomembne malenkosti. 2 ovadbi tožilstva? Formalno s pred oprostitvijo. Zahteva za izročitev od Republike Kazahstan? Ok, tega pa nisem pričakoval, da me bo to vprašali. Dobro zasliševalci ste. Kje ste bili včeraj zvečer? Doma. Predvčerajšnjim? Doma. Za vikend? Sobota ali nedelja? Oba dneva. Soboto sem bil doma, v nedeljo pa sem bil doma. Niste ravno preveč izletniški človek, a ne, gospod Auspreger? Čakajte, prijatelj, moje leta, bo kondicija takoj popustila. V vaša leta, saj ste mlajši od mene. Ja, sej. Lep zgledam in brez zamere. Leta niso bila ravno usmiljena do vas. Imate mogoče koga, ki lahko potrdi, da ste bili vse te dneve doma? Moji prijatelji, pač njih kontaktirajte in vam bojo povedali, kako pa kaj. Prijatelji. In kako lahko s temi prijatelji stopimo v stik? Brez skrbi, oni bojo stopili v stik z vami. Pojani Auspregerja so pršili. Kar naenkrat so nas napadli, nič nismo mogli narediti. Kdo? Kdo nas je napadel? Vse vhode so takoj zaprli, či smo bili brez moči. Pa kdo? Kdo vendar? Upokojenci. Upokojenci? Kakšni upokojenci? Sami mladi so tukaj. Zdaj sem ti povedal, da delam na podmladki. Vrnemo pred, koliko priletijo. Saj sem neki ljudi.
Prokleta državna vzgojena! Marš domov! Tole je pa bila žurka. Je kdo policijo klical zaradi hrupa? Kar smej se. Edingo osumljenca smo mogli spustiti in brez novih sledi je primer v slepi ulici. No, kar se tega tiče, imaš pa srečo. Nova sled? Pa no, recimo, nov trupel se najde. Tukaj je avto F16, čakam inšpektor Mlakarja pred bolnico, da se odprava na kraj zločina. In evo ga ravno, ker je vstopil, zato letiva naprej. Ja, sprejeto. Te niso bili ubogali, jele? Prokleta državna vzgojena! Nobenega spoštovanja do oblasti! Tebe so pa nekam hitro z bolnice spustili, vidim. Veš ko, kosti se hit celijo. Bolj me skrbi, ko bo načelnik svojo pisarno videl. A misliš kar takle na kraj zločina? Kaj pa naj? So prtlago sem imel v pisarni in ko so protestniki not udarili, so mi vse pokradli. To pa ni problem. Ma nekaj najdu. Red sem sviš oblečen, tako da nazmeri kakva srajca s sabo. Evo, tale pa glih za tebe. Kakšne druge barve pa ne bi imel, ker če pridem nazaj v Ljubljano oblečen v tole, me bo še pretepel. Prvič, danes je dan za vijolično srajco. Drugič, preden se boš vrnil v Ljubljano, mi jo boš prinesel nazaj. Tretjič, mirkijo, ker jih nimam glih velik. Kaj vemo o okoliščinah umora, razen tega, da se je zgodil v gozdu? Strogo gledan se je naredil na jaz, drugač pa najdel so ga lokalni jagri med hajko. Moj bog! S kom imamo mi to pravka? Pa ta morilec je pravi sadist! Ne, to ni morilc naredil. To so jagri naredili. Pač avtomatsko najdejo nekaj mrtvega na tleh, a oslezvajo. Kaj? S kože dajo. Hvala lepa, če se te pa še kje spol, pa prosim pokličite. Veš, kaj mene zanima? Kaj hudiča so naredili s kožo? Jaz se ne bi zaradi tega sekiral. Sem pa govoril z Jagrem zdajle in je rekel, da ta prvič so šli mimo, ga sploh opazili niso, no ta drugič, citiram, smo bili čisto za pjatam enega kapitalarja, pa ni bilo cajta za te bedarije. Tako da, pol so šli pa mende v kučo na kosil, po kosili so v policijo klicali. Kaj? Jim je mesa zmanjkala, kaj? V glavnem imamo tudi novo sled, zraven trupla je bila flaša z isto tekočino. Je bila tekočina vnešena v sistem? Prosim? Če je popil pijačo? Ne, pijača je bila rektalno vnešena v njegovo telo in pol, ko smo jo ven potegnili, smo sicer opazili, da je bila flaša še na 3/4 polna. O bog, te grozen kol ne bo konc. Vsaj vemo identiteto te žrtve. Ja, to pa ja. Tole je Rudi, državni prvak v balineni, legenda zasavskega športa. Pa ima ta Rudi tudi kak priimk? Ne, da bi vedel. Veš ko, po celem Zasavju je bil zmeraj znan kakor Rudi. A ja, pa še en problem imamo. Zupan, truplo mi visi ustrojeno in pripravljeno za pripravo suhomesnatih izdelkov. Karkoli mi boš rekel, bo dobra novica.
Naš zasavski medij bi rad dobil reportažo. Prej, ko se je šlo za enega politika, se je kar mal umiril. Zdaj, ko greva za našega šampiona, so pa res navali ko zajec na zele. Zasavski medij? Kaj imate, kakšen osnovnošolski časopis pa mesečno rubriko na Radio Slovenija? Kolega, mislim, da si ne predstavljaš čist. Mislim, da bom kos izzivom, ki mi jih lahko servirajo zasavski reporter. No, če pa tako misliš, pa kaj mu tle, ga pa tako izdele dole, ker že pridno čakajo na dovozi. Prav, gremo, ampak Zupan, gled, da sem videl tale mesnat strašitlela za mano. Bom jaz sedaj pokazal, kako se dela z mediji. Izjavo za radio. Izjavo za radio. Dame in gospodje, če se boste malo umirili, bi sedaj naš gospod inšpektor Mlakar, ki nam je prišel iz Ljubljane, dal kratko izjavo o umorih, ki so se zgodili v zadnjem času. To so pa tile? To so pa zasavski novinarji. Nekam profesionalno izgledajo. Vse sem ti povedal, čak samo malo. Načelnik kliče. Soš ti zmogel tole, ne? Torej, kaj vas zanima? Počasi, ne vsi naenkrat, prosim. Po Zasavju se govori, da ste našli že preko 20 trupel, ali to drži? Ne, to ne drži. Čeprav se policija drži sloves, da ne znamo šteti, vam lahko zagotovim, da število umorjenih ni bilo tako visoko. Kako lahko to zagotovite? Imate izobrazbo iz matematične ali upravne smeri? Ne, nimam. Torej, nam ne morete zagotoviti, da število umorjenih ne presega 3-mestne številke? Seveda lahko, saj sem se samo šalil. Čakajte malo, 3-mestne številke? Po neuradnih govoricah smo slišali, da je bila žrtev ultramaratonec v balinjanju na dolgih progah Rudi. Ali lahko to potrdite in ali menite, da bo njegova smrt vplivala na uspeh naše reprezentance na Evropskem prvenstvu v balinjanju v Tirani? Uradna identiteta žrtve še ni znana, tako da uradnih izjav ne moremo dajati. Neuradno pa lahko povem, da nimam pojma o balinanju, tako da ne vem, kako se bodo odrezali naši. A je vaša prisotnost tukaj pravzaprav dokaz, da oblast ne zaupa lokalni policiji? Pa ko ne bi naredil gospod načelnik, če bi taužen to upokojencu? Tepel so ne zbirgnam pa zmarelam. Kako soš taki sil v branu? Ne, to samo kaže, kako resen je zločin in kako zelo se trudimo, da bi ga čim hitreje rešili. Kako komentirate izjave nekaterih, ki trdijo, da so vsa ta trupla pravzaprav žrtve povojnih pobojev in da so del zarote za prikrivanje obstoja še enega množičnega grobišča? Ne. Niso žrtve povojnih pobojev ali niso žrtve zarote za prikrivanje grobišč? Ne. Naslednje vprašanje. Ali lahko omenjeni umori ogrozijo načrtovano veliko proslavo ob združitvi zasavskih občin in prihajajoč koncert Severine? No ja, lahko bi, ja. Spoštovani novinarji, lahko zagotovim, da smo se na celotno prireditev dobro pripravili in koncert Severine vsekakor bo. Pa Tanja Žagar? Seveda. Tudi Tanja Žagar ni treba imeti tukaj nobenih skrbi. Hkrati pa izkoriščam tole možnost, da vsem vas povabim, da se udeležite velikega slavja ob združitvi vseh zasavskih občin, ki bo ta vikend na Ravenski vasi. To bo velik korak naprej, ne samo v združevanju Zasavja in slovenske politične scene, temveč tudi... Kam so pa šli zdaj vsi? Zupan, kako je šla tiskovka? Groza, tukaj slabe izjave za javnost še videl nisem. Še malo pozneje bi prišel, bi začel najbrž že zapirati novinarje. Prokleti mediji, ko bi vse lahko. Dobro, gled se v vsakem primeri bo ta imela zdaj še kar neki šans, ker je načelnik me zdaj klical in pa, ko se je seveda zdrl name na polna, je ukazal, da se moramo medijam veliko bolj posvetiti. Kaj, res? Jih bomo lahko začeli aretirati?
Ne, to pomeni, da bomo mogli zdaj iti na televizijo, na radio in še ostale medije obdelati, ker se našemu načelniku zdi, da je to odličen izhodišče za dobiti nove informacije. To je recept za katastrofo. Ja, to se strinjam. Njega poslati pred kamere je čisti recept za katastrofo. Kaj pravite, da ne znam nastopati? Malo prej ste imeli priložnost se izkazati pred mediji, pa ste pogoreli na celi črti. Kaj mislite, da bo naslednjič kaj boljše? To so bili neki podli novinarski triki. Še enkrat me ne bodo tako zlahka dobili. Zupan, pokličite vse kredibilne medije. Povejte, da pridem osebno. Pod maslinom sam starom kriju svoju bol. Mi život stalno sipa na moje rane so. Dalmacijo ljubavi, ko si puna sol. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, dobrodošli na valovih Radia Klik. V nadaljevanju se nam v našem radijskem studiu pridružijo predstavniki naše vrle policije in povzamejo nekaj informacij v zvezi z zločini, ki se v teh dneh odvijajo okoli nas. Kad zamiriše mi dagnje, znam da tu je dom. Nek mi ginu prijatelji, nek mi gine rodbina. Najlepša hvala, da ste prišla. Imamo kakšno glasbeno željo? Every breath you take, the police. Ta pa ni dalmatinska. Aloha, reš kaj? Džiboni, Dragojevič, grupa Vigor. Dobro, v redu bo, saj ni pomembno. Pa te po Džibonija, no. Zrihtamo Džibonija, gremo. Dobrodošli nazaj, spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci na magične valove našega radia. Kot sem že omenil, sta se mi v studiu pridružila predstavnika naše policije, da obrazložita, kakšna je situacija s temi našimi grozovitimi umori. Hvala lepa za povabilo. Najprej bi rad pomiril širšo javnost, da je celotna zadeva pod nadzorom in da preiskava dobro napreduje. Ja. Torej, boste kmalu našli storilce in krivce za vse te stotine umorov. 100 umorjenih? Ne, kje pa? Število ni tako visoko. Naj vam zagotovim, da število umorjenih definitivno ni tako visoko, čeprav se drži policije sloves, da ne znamo šteti, a ne? Čeprav ne moremo povedati dejanske številke umorjenih za voljo preiskave, lahko povemo to, da je številka enomestna. Kako pa sicer poteka vaše sodelovanje z vašim ljubljanskim kolegom? Korektno sodelujemo in smo hvaležni našim tovarišem iz prestolnice, da so nam priskočili na pomoč pri teh zahtevnih primerih. Poleg tega smo prepričani, da je to začetek plodnega in uspešnega obdobja sodelovanja. Ja, res je, zelo dobro sodelujemo in nivo profesionalnosti pri zasavski policiji je res zavidanja vreden. Pri naših policajih? Veliko razburjenja ste povzročili v javnosti z vašo preiskavo, zdaj pa se prav na njih obračate za pomoč. Menite, da vam bodo pomagali? Pa, gledajte, saj veste, kako pravijo. Kakšna je razlika med policajem in teroristom? Teroristi imajo vsaj simpatizerje. Računamo na državljanski čut naših občanov. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, kot ste lahko slišali, naše vrle policijske enote ne znajo štet, so manj priljubljene od teroristov in nujno potrebujejo vašo pomoč, čeprav trdijo, da produktivno sodelujejo in izvrstno napredujejo. Prvi trije klicatelji dobijo zastonj vstopnice za koncert Tanje Žagar. Ostanite še naprej z nami in ne pozabite všečkati naše Facebook strani.
To pa niti ni bilo tako slabo. Kdaj imamo naslednji intervju? Na naslednji intervju greš sam. Gremo duhu, da moški je kot skala, ki nas trase, ravno bendeva. Kurva, je Jerry spet veštjak pogozlal. Torej, lepo pozdravljeni, gospod inšpektor, v našem studiu. Hvala za povabilo. Najprej, kako vam je kaj všeč v Zasavju? Ste prvič to? Ja, sem prvič in še to po uradni dolžnosti, tako da sem si lahko ogledal do tega trenutka samo policijske pisarne in kraje zločina. Za turistične znamenitosti si bom moral kdaj drugič vzeti čas. Ti umori, ki se dogajajo, so dodobra pretresli naše občane. Kako blizu ste temu, da zločinca ujamete? Seveda smo preusmerili vse razpoložljive sile v preiskovanje teh umorov in imamo že kar nekaj obetavnih sledi, tako da sem zelo optimističen glede nadaljnjega lova za zločincem. Ali lahko zagotovite, da ste storilcu tako blizu, da do novih umorov ne bo prišlo? Seveda. Možnost novega umora je v tem trenutku zelo, zelo malo verjetna. Fak, tega so dvorano morili! Kurva, je treba zdaj še malo biti za to, ali kva? Halo, avto F16 sprejeto. Na kraju zločina vaju čakamo. Kdaj prijete? Avto F16 tukaj, Mlakar je skočil sam še na en opravek, pa prideva na kraj zločina Krpeš. Avto F16 sprejeto. A za uno večerjo v petek še velja? Okej. Jed morava. Ja, takoj. Sam še tam malo pogledam. Kaj praviš? Ja. Sem razmišljal, s katerim vicem bi zaključil včerajšnji intervju na televiziji, pa mi novina ni postavil nobenega pametnega vprašanja, da bi se lahko pošalil. Ja, lepo od njega. Ti, a se ti ne zdi malo problematičen, da si včeraj na televiziji rekel, da ne bom bolnih umorov več in pa tole? A misliš, da je sploh kdo opazil? To je iz konteksta vzeto. Sicer sem pa prepričan, da sem tole rekel, preden se je zgodil umor. Tako da, strogo gledano, se nisem motil. Veš ko, tole uhaja izpod nadzora. Takšne serije zločinov mi nismo imeli že odkar so vse kmetijske zadruge v Evropi. Zupan, nov umor pomeni samo nove, sveže sledi. Če dovolj hitro raziščemo kraj zločina, bomo našli nove sledi in morilec nam bo tako rekoč padel v naročje. Ja, upam, ja. Ker če boš to s takim tempom naprej, bojo vsi Zasavci pomrli. Pogrešam tista, veš, kupr naših švedskih izobraževalnih kriminalkah. V 90 minutih ulovijo kjergakoli. No, razen če jim sezono ne podaljšajo, pa tako umirijo zgodbo. No, in kako bi ta primer rešili policaji v teh tvojih švedskih kriminalnih serijah? Čisto odvisen. Imaš Jordskot, tam bi rabili še eno mehno punčko, pa glavna preiskovalka mogla konstantne živčne zlome doživljati. Pri Beki bi rabili enega tazga uravnoteženega detektiva, ki bi bil glas razuma, pa enega tazga psihopata. Razumem, nadaljuj. No, meni je tole najbolj na Dobrit spominja. Se pravi, če bo naslednji umor na Savskem usti, pa truplo na pol razrezan, smo zmagali. Z tega zdaj gledam komisarja Reksa. Kaj praviš, katera? Obe so iste? Odlično. Obe vzamemo. Boš videl.
tukaj so pan koncerti malo drugačni. 5 evrov, prosim. Kaj? 5 evrov za stopnino, prosim. Gospodična, mi smo prišli preiskovati umor, ki se je zgodil tukaj v dvorani. Hočete v dvorano? Tako je. 5 evrov, prosim. Pust, Mlakar, bom jaz dal. Sej se gre za podporo mladim bendom, ne? Plus vem, da si ti brez gnarja, ko si nove srajce kupoval. Zupan, zakaj so pa še vsi ti ljudje tukaj? Spravljite jih vendar ven! Ej, to je festival cel vikend, karte imajo kupljene. Ni variante, da jih ven spraviš, brez da se bojo spuntali. Neverjetno. Lahko pokličem uniformiranke. Ne, samo ne, bomo že nekak, bomo tudi brez njih. Ej, kolega, zdaj se mi pa tole že res gap, no. Vrš seksizem je čist preveč. Gremo, Zupan. Groza. Biti umorjen na takšen način in takole zavržen. Kolega, trupel je temne. Ej, a si v redu? Groza. Biti umorjen na takle način in takole zavržen. Resnično groza. Pa kako je mogoče, da nekoga umorijo sredi koncerta in nihče nič ne opazi? Ja pa sej veš, kako je, ko upadeš noter v musko. Na koncerti folk umira, pa to vse. A je kaj drugače zglijo kot drug? Ampak nekdo je moral nekaj videti. Poznamo identiteto žrtve. Identitete ne poznamo, ker edin, kar je imel noter v denarnico kupon iz McDonald'sa, pa enosmerna karta s podkuma. Avtobusna karta, tako kot naša prva žrtev. Hudiča, če bo šlo tako naprej, bo moral še cel teden biti tukaj. So našli kakšno steklenico ob žrtvi? Steklenic je poln, sam ne vemo, če je kjera povezana s primerom. Sej, če bi spravili vse tele ljudi ven, lahko mogoče opravili eno korektno preiskavo. Ljudi bi ven spravili, zdaj. Ljudje so plačali za karto, se jim bo jaz zrolali. To je absurd. Naročite našim, da poberajo vse tele steklenice. Vse tele steklenice, sred koncerta. A ti hočeš, da se ti uprejo? Škak nasilje bo? Največ šans imamo po koncerti jih pobrati smeti. Neverjetno. Grem jaz opraviti s to zadevo. Kje so stopnice? Tisto tamle? Naši svečani gostje so se odločili, da naša muzika ni všeč in bo izvajala represijo nad umetnostjo. A dej bež proč. Vi izvajate represijo nad mojimi ušesi. Torej, vse prisotne in zbrane naprošam, da nam predate vaše steklenice in pijačo. To so zadeve, ki jih potrebujemo za naše preiskave. Gospodje miličniki ne samo, da so žejni, ampak so tudi tako revni, da morajo pijačo krasti. A je kaj smešnega, Zupan? Ne. Bodimo. Za taka se sploh ne splača truditi. Ej, sam znat moš njihov jezik. Zupan, kam grete? Zupan! Matko, imamo kaj špilali? Super! Kaj počneš, sinok? Drž to, ja, pa ti.
v cesavske policije. Evo, pa imamo flaše. V mbeni flašni smo najdli vašega komlanskega koktejla. Laboranti so mi pripravili poročil, v katerem piše, da smo obdelali 2 flaši Jägermeistra, 8 flaš šmarnice, 6 travaric, 22 plastenk vode z okusom. Vode z okusom? Okusom pomaranče. Tudi punk koncerti niso več tisto včasih bili. 9 dvolitrskih Mercator kol, 12 dvolitrskih pomarančnih sokov, 33 pollitrskih Mercator kol, 45 pollitrskih jagodnih sokov. Razumem. Mladina bo umrla od sladkorne. Prokleta mularija. V naših cajtih so od ciroze jeter umirali pri teh letih. Se pravi, še ena potrata časa. Sploh ne! Ta vikend imam eno urgentno 50-letnico, bomo imeli žurko za Abrahama, z vodo bom pa vrt zalil. Kaj pa toksikološko poročilo, kdaj bo zdano? Ja, poslal sem v Ljubljano, naš laborant je še mačkast od prejšnjega testiranja, tako da... Zupan? Ko pa je to tukaj? Proklete pijandure, tukaj se ga nalivate, medtem ko naši meščani cepajo kot muhe zunaj. Kakšna nehvaležnost strani uradnika občinskega. Mi tukaj alkohol stražimo, da ne pride v roke našim občankam in občanom. Veste, koliko jih ubija vsako leto alkohol? Dobro, pustimo zdaj te stvari. Vaš televizijski nastop je na koncu le prinesel neke rezultate. Izvolite si jih zdaj ogledati. Zupan, kaj pa vse to? Vaš nastop na televiziji je tako pomiril naše občane, da zdaj vidijo zločince in morilce praktično vsakem, ki ga vidijo. Tudi pri sorodnikih in prijateljih. In na občinski upravi smo se odločili, da vam njihove namige lepo pošljemo, mogoče pa najdete not kak koristen namig. Koristen namig? No ja, moramo priznati, da inšpektor Mlakar je naredil precejšen vtis na gledalce, še posebno na gledalke. Sploh Breda z Gnezdola. Ful si vtis naredil. Pa to so neumnosti. Če tudi je skrit kak dober namig, je pokopan pod tonami in tonami neumnih bloden. No, potem pa kar lepo na delo, pa veliko uspeha pri iskanju sledi. Dobar dan, iz policije sva. Prišla sva poizvedovati glede pisma, ki ste nam ga poslali. Ja, moja soseda mi je bila že od nekdaj sumljiva. Jaz na vašem mestu bi jo dala takoj aretirati. Vem, jaz enostavno vem, da je ta ženska sosednega kvartirja kriva za čisto vse. Verjetno je tudi unaplunila čevljo od mojega vnuka na hodniki. Zdaj pa vam jaz povem. Mulj, ko znaša to malo hod. Či sigurni je on za tem. Dejte ga zapreti čim prej, jaz vam povem. Pa deno oči, kot take bedarije govoriš. Ja, jaz sem napisala ti pisem. In? Ko brada že vse zgodi zjutraj? Madonna sta tječna. Ko brada od mene? Oho. Vi ste pa zihan seksi inšpektor. Mlakar z Ljubljane, Vi ste pa zihan Breda z Gnezdola. Tako, vam bom jaz tukaj malo privat povedala. Tole ne moramo mi da kar takole. Kar z mano. Zupan! Obup! Vse sledi so bile napačne. Še ena potrata časa. Namesto da lovimo zločinca, hodimo na obiske k prepreljivcem. Je vse v teh pismih kaj pametnega? To je še levic. 2 soseda sta mene prehjavila. No, selo, da bo v drugi rund kaj več. Kakšna druga runda? Ni šans!
Naslednja vrata, na katera bom jaz potrkal, bodo vrata zločinca, ki se ga prišel aretirati. Torej, stanje je takšno. Imamo 2 žrtvi, ki ima je skupno, da ste imeli avtobusno karto. In 2 žrtvi, ki ima je skupno, da ste bila omamljeni z isto tekočino. Ali mogoče že vemo, če je bila žrtva s koncerta omamljena z isto tekočino? Toksikološki poročil je jasen. Nič sledi ni komunalskega koktejla, nič promilov alkohola, drog pa za eno celo lekarno. Smrt, isto, ubod v hrbet kot pri ostalih 2 žrtvih. Kakšna je torej povezava med njimi? Super! Kaj ima, da bo to za en zvarih tlele? Jutranja radost, kufa pa pelinkuc. Kaj nimate nič bolj normalnega tlele pri vam? Zraven imaš belo kavo z rumom. Kaj pa vsaj kaj, da si posladkam tole? Od starega ata imam še nekaj medice, tlele. Pozab. Na Dolenjskem sem še slabše pil. Normalno, če cvičknut mešajo. Ja, prosim. Pa še vedno iščete avtobusno vozovnico od druge žrtve? En kliče z informacijo o primeri. Snemi, izsledi klic, hiter! Kako pa veste za to? Kako jaz vem, ni pomembno. Imam nekaj, kar vam lahko pomaga reš primer. Pa bo. Veseli bomo vsakršne pomoči. Po pošti sem vam poslal neke podatke, mislim, da vam lahko. Tudi jaz bi telefoniral. Mislim, da vam lahko pomagajo. Pa, glejte, po pošti dobimo veliko stvari. Teh ne boste spregledali. V rdeče koverti so. Znamo. Snijam. Prepozno. Kaj pa je to? Upam, da je to rešitev primera. Kdo rabi slediti klic? Imamo sledilnega psa. Boba, tole je zelo stara tehnologija, ampak imata srečo, da pri nas v Zasavji nadgradnje informacijske tehnologije zmerom pridete zadnjo. Tako da mi to še vedno uporabljamo. Tako da, evo, sam tole še zvežem. In enter. Ja, pa zdaj? Zdaj moramo samo še počakati, da se naloži. Dobili smo jih. Kot veste, že dalj časa sledimo zločincu, ki izvaja krute umore v teh krajih. Ja, smo slišali v obeh intervjujih, kako policaji ne znamo šteti. Intervjuji so bili 3. Skratka, naredili smo velik napredek v preiskav. V našo posestvo prek elektronskega medija prišli podatki o eni dobaviteljski firm,
ko deluje izven Zasavja. In na tem seznamu smo našli podatke o antifrizu, špiritu in čokoladnem mleku, ki je bil poslan na en prav specifičen naslov. Ja, in točno te 3 snovi vsebuje substanca, ki smo jo našli v naših žrtvah. Špirit, antifriz, čokoladen mlek, pa to so ja čisto vsakdane stvari. Pa mi dejamo bomo zaradi tega zapirali folka. Ne vidim nobenega pametnega razloga, zakaj bi nekdo skupaj naročil 2 toni antifriza, pol cisterne špirita in ves čokoladni mlek od tukaj pa do Žalca. Skratka, povsem jasno je, dvomov ni. Nemudoma je potrebno aretirati osumljence in zavarovati dokazno gradivo. A mu lahko uporabim pretirano silo? Ne? Osumljenci so člani družine Dolinar, ki živijo na samotni kmetiji na Komlanskem. Dostop do te kmetije je zelo otežen, ker poteka prek ozke soteske. Ker ne vemo, kaj nas pričakuje, bomo odposlali tudi specialno enoto v podporo. Mi nimamo specialne enote, zaradi tega, ker nimamo veliko težkih zločinov, imamo pogodbo z lokalnim civilnim Airsoft klubom iz Hrasenka. Ne bo problema. Lokalni Airsoft klub iz Hrastnika? Ja, se vem, Hrasenčani. Ampak lej, bili so zbrani na javnem razpisi, z njimi imamo pogodbo in enostavno ne moramo vzeti drugih. Skratka, napad na kmetijo Dolinarjevih se bo odvijal takole. Da ne bomo sumljivi, bomo oboroženo taktično enoto do njihove hiše pripeljali z dostavljalcem sladoleda. Jaz in Zupan se bova medtem v preobleki infiltrirala v hišo Hribarja. Počakajte na moj signal. Ne udarite, dokler vam ne sporočim. Midva z Zupanom greva noter. Ti, a se nisi malo preveč zamaskiral? Zupan, nikoli ne moreš pretiravati s preobleko. Če že kaj, potem si ti premalo oblečen. Dobro, res me malo zjeben, ampak... Enkrat sem se v tej opravi infiltriral v skrivni brlog avstrijska mafija. Tako da računam, da bo tole mala malica. Če nas seveda ne bo izdala ta tvoja popolnoma neprimerna planinska oprava. Saj tole si dej na glavo. Ne hvala. Mi v frizuro nič ne. Kako hočeš, ampak potem, da mi nič ne govoriš, ko prideva dol. Bodi čisto tiho. Ni problem ne govoriti. Problem se ti je ne smejati. Bog daj, kakaj gospa? A imel mogoč kaj za spit za 2 zmatvana planinca? Cel dan se že gonva gor in dol, še malo pa mogo povejkat, da sem odžejel. Ajga. Tujci. Vidva sta pa odjalč doma. Ja, res je, z Gorenjske sva, z Radovljice, ampak z vlakom do Save, pol pa pejsem gor. Ajga. Ja bomo neki najdli, ne, za vajdva. Pejta naprej. Nata, tlamata. Buhlum, gospa. Prav res dobro vodo imate tle, prav res. Ampak, a imel mogoč kaj bolj močnega? Saj veste, za energijo, a ne? Čak, za kva, za alergijo? Ne, za alergijo. A energijo, ja. Lej, voda prtija čez pipe,
Pa je zastoj. Kaj bolj konkretnega ta mogla pa plačati? Gospa, ni problema. Sam da je dober, pa z veseljem plačava. Dava kukrčta. A tako, da tako krčmo. Zastopim. Peta z mano. Zdaj pa tle počakta. Jaz grem sam še nekaj iskat, pa takoj pridem. Pa upam, da ne praznih rok, gospa. Ja, sej bo ta dobila tis, kar sta iskala. Ja, odlično. Pa kar počas, se veste, ko pravijo. V ihti naredim dvakrat narejeno, ne? Evo, vidiš, tako je to. V trenutku treba improvizirati. K sreči sem mojster improvizacije. Vse nota pripravljene, čakajte na moj znak. Ko sporočim, akcija. Ko bo prinesla pijačo, ti zagrabi steklenico, jaz bom pa onesposobil žensko. Če to dovolj dobro opravimo, lahko ujamem še popoldansko letalo za Ljubljano. Malce več profesionalnosti, prosim. Ko profesionalnosti? Ponavadi smo na misijah takle cajt že na bitku mambe. A ti sploh veš, kako se je treba obnašati undercover? Normalno, da vem, se je bilo v 2 epizodih Backstrema, kako se je treba obnašati. In veš, kaj sem se naučil? Kaj? Da se je treba uživeti v svoj lik. In jaz še nikoli nisem videl benga planinca, da je bil trezen. To je pa močen. Oš, kako je to močen? Pa to je kis. Ne, ni kis. To je sam ta precajten cvičk. Ega, kviš ima ta ovca tlena na bledi, ko je nadeča tuk zapnana, ne? Gospa! Mrskej sem že doživela v življenju. Ovco z 2 glavam, telička s šjastem nogam, brezalkoholen pijer, ampak gorenc, ko bi rekel, da neki z vasjalom plača, to pa še nisem doživela. Roke gor! Kdo sta? Koja brada? Kdo vaj je poslal, Gospa, to se pa zmotil. Mina sva res čista vadna planinca in se res trudva razbiti grdi stereotip o pretirano varčnih gorencih. Sicer sem obala zaposlena v Iskr in denar res ni problem. Aha, kam je pa na glas zdaj izginil, Pa jaz... Dajte mu malo cajta, no, da zimprovizira. Vse enote! Akcija! Hitro! Bili so čisto nori! Peta gor, pa da ben mim ne pride. Ker če mi jaz gor prišla, sem mirkite. Par problemov imamo, podala, par problemov imamo! Nekaj morava storiti, preden stvar ne postane preveč problematična. Problematične? A tebi ni torej problematičen? Ti si tisti, ki ima izkušnje od preiskovanja avstrijske mafije. Jaz ne vem. Jaz sem bil sam 3. rezerva v zaledju. Večino misije sem presedel v kombiju pa rešval sudoku. Nekako jo morava zamotiti in razorožiti. Kako boš zamotil kmečko babo? Obstaja samo en način. Alo, ej, marš nazaj na tle. Če ne boš imel še malo več lukenj v telesi. Nisem govoril po resnici, priznam. Sem k vam nisem prišel po nesreči in tudi po naključju ne.
K vam sem prišel z zelo jasnim ciljem. In kak naj bi bil ta cilj? Videti sem moral vas. Kva našo vas? Pa se ni nič posebnega. Treba je ten kozovc pa na cirku. Ne. Videti sem moral tebe. Kva? Janez, zakaj? Na lastne oči sem moral videti to opevano lepoto. O tem idealu ženskosti, o katerem vsi govorijo. Lepota? Ideal? Kva? Nikar ne taji pred menoj. Koliko moških pred menoj se je že potegovalo za tvojo pozornost in koliko snubcev se je že zbralo pred tvojimi durmi. Ja no, sej. Zanj sta mi pa dva resna veselic pijačo plačala. Skozi vse dneve me je gnala ne ena misel in to je, da bi te videl. In edina skrb, bojazen je bila, da te ne bi kdo ukradel pred menoj. Toda sedaj, ko te vidim, vem, da imam še možnost, da usvojim najlepšo žensko na svetu. Ja no, sej to bi pa šlo, ja. Torej, naj med nama ne bo več ovir in preprek. Prepusti se mojemu objemu in ljubečemu dotiku. Ljubečemu objemu. Vidiš? Tako razorožiš oboroženo kmetico. Roke gor! Aletija nas ta! O, sam vi ste. Smo mislili že, da je sestra. Ja. Dobro upravljeno tole. Zelo dobro. Vse je šlo kot po maslu. No ja, razen. Ma, pustimo tisto. To samo pomeni, da bom kmalu lahko odšel nazaj domov. A je res tukaj slabo pri nas? Mislim, dobro, če odšteješ umore pa zločine in te stvari. Ja, je kar neprijetno, ampak lahko bi bilo tudi slabše. Kave se še nekako navadiš. V tem trenutku sem samo vesel, da se vse dobro izšlo. Gospod inšpektor, en problem imamo. Nič, hudiča, nič niste našli, nobene tvarine, ki smo jih iskali. Niti špirita, niti čokoladnega mleka, sploh pa ne antifriza, tista v traktorju ni nič. Mlakar, kaj je vaš zagovor? Ampak imeli smo zanesljive podatke, da so kupili večjo količino teh sestavin. Vaši zanesljivi podatki so vsi ponarejeni, Mlakar. Kaj? Ponarejeni, tako kot vaša osnovnošolska diploma, Mlakar. Še enkrat smo preverili seznam in sledili nakupu. Podjetje, ki je izvedlo nakup, sploh ne obstaja. Podjetje, ki naj bi dostavilo blago, sploh ne obstaja. Račun, s katerega naj bi bilo plačano blago, ne obstaja že od leta 2011. 2011, Mlakar! Ampak preko občinskega informacijskega sistema so preverili podatke in so zagotovili, da so točni. Potem so pa oni površni in ti si len, ker nisi podatkov preveril, Mlakar! Nisi preveril! V tem primeru si ti tu opravil. Opravil? Tu? Govoril sem z Ljubljano, nemudoma se moraš vrniti v prestolnico. Kazensko si odstavljen z tega primera. Vaša odločitev me žalosti, gospod načelnik. Ali ne bi radi še enkrat premislili? Odločitev je dokončna. No prav, ukaze treba spoštovati. Lep pozdrav. Gospod načelnik, pa ne bo tega zdaj zamenjal sred primera, no? Sred, mislim, zaradi enega mehkega spodrsljaja. Mehen spodrslaj? Ti temu praviš mehen spodrslaj? Ja, če ne drugega, sam Ben ni umrl takrat, če. Ga umora od takrat, če ni bilo. Ja, zato ga nista sama povzročila. Kaka krivica? Kočno, vse zgodi. Pa zdaj, ko smo tukaj blizu rešila primer? Mogoče veš, kdaj imam avion za Ljubljano? Tukaj, ko je pa nerazumno načelnik pretelan. Tudi vlak bo redo, kako je prej. Veš, ko se občudujem, kako se stojičen držiš, ne? Sam pred mano se res ne rabiš postavljati. Avtobus, tudi ni problema. Veš ko, jaz točno vem, da bi ti rad rešil ta primer. Kaka krivica.
sem najdel. Me ne zanima, razen če niso Tista karte. pijača, ko smo jo po dolgom in počes analizirali. Ja, vem, katera mislim. Dejansko ni bila pijača tista, ko bi jo mogli analizirati. Mene je cel cajt neki žrl. Skus sem imel neki v mislih, da je treba dodatno raziskati in dejansko je bilo res. Flaše so bile tiste, ki bi jih mogli analizirati. Flaše so bile neserijska proizvodna, bile so posebni izdelki, ko jih je izdelovala ena sama firma, sam določen cajt, sicer je lastnik firmo že zaprl, ampak naslov te firme pa še kar obstaja. Ja, super, fajn. Sam to ni več moj problem. Meni so primere vzeli, tako da ne vem, zakaj meni obremenjuje s tem. Res? Ja, ko pa Zupan? Kaj pa jaz z njim? Mislim, da ga ne boste pustili samega, ko če se še naredi še kak umor. Mislim, kdo bo pa pol odgovarjal, itak bojo za vse obdolžili Zupana, samo zaradi tega, ker vi niste mogli ostati še nekaj cajta, da bi razrešili ta primer. Mogoče ga pa ujel morilca preden zopet udar. Mislim, dej no, Zupan še lastne sence ne najde. Mislim, ne morate ga takole pustiti samega, res ne, pa če se že za njega ne boste sekirali, ker itak vem, da se ne boste, ko pa vi? Ko pa je z mano? Mislim, če zdaj odidete, ne boste imeli več niza rešenih primerov, ki ste ga imeli do zdaj in rekorda? Ne, pokaž ta naslov. Evo. Sigurno je spet ena slepa ulica. Ne, ulica ni nič slepa, še celo parkirnino boste imeli zastonj. Pokličite Zupana, dobimo se na tem naslovi. V redu. Prekleto, kje je Zupan? Če pride pravi čas, še ujamem avion.
Pa ravno danes, ko je veliki dan. Res se nimam časa povedati. Vi tam, v imenu zakona ste aretirani. Boš še malo dlje spal. Zdaj pa, sej ni povedal. Ali zdaj, ali kasneje. Čakate isto. Ti? Presenečen? Šokiran? V bistvu me mal boli glava, pa nos me srbi. No, dej, za svoje zadnje besede si bi lahko zbral kaj bolj pametnega. Ampak dobro, to je tvoja izbira. Ne razumem. Ti si morilec? Ti stojiš za vsem tem? Ampak, saj si vendar občinski uradnik. Zakaj bi ti moril? Saj imaš lepo službo v javni upravi. Res je, odlična služba. Ampak ni večna. Kaj jo lahko ogrozi? Recimo, združitev občin. Kaj? Česa? Mislite, no, Mlakar. Danes se na velikem zborovanju združujejo vse 3 zasavske občine. To pomeni, da se bojo tudi uprave združile. In kdo mi zagotavlja, da nas bojo vse obdržali v službi? Kaj, če jo izgubim? Tega nisem smel tvegati. Zato sem poskušal najprej na klasične načine preprečiti to zasavsko združevanje. Z lobiranjem, podkupovanjem in ostalimi sredstvi. Ni šlo. Moral sem poseči po bolj radikalnih ukrepih. Ampak, zakaj umori? Nisem imel izbire. Glavni podpornik združevanja zasavskih občin je bil tam predsednik sindikata upokojencev. Njega sem se mogel znebiti. Ampak ni bilo dovolj. Poskušal sem potem nagovoriti Rudita, znanega športnika, da bi lobiral proti združevanju. Pa ni hotel. Še več! Hotel je razkrinkati vso mojo igro. Priti v javnost s temi podatki. Spet, nisem imel izbire. Mogel sem ga ubiti. In zakaj oni mali punks na koncertu? Kakšno vezo ima pa on z vsem tem? Tisti bil pa samo kolateralna škoda. Sestanke z vsemi sem organiziral takrat, kjer je najmanj ljudi bilo okoli. Se pravi na lokalnih avtobusih po 8 uri zvečer. Ampak nažalost, ko smo se dobila z Rudijem, nisem opazil, da je na zadnjih sedežih sedi še en mladenič. In je pač mogel iti. Nisem smel pustiti prič. Zato smo našli vse tiste avtobusne karte. Pa tisto disketo si sigurno tudi ti poslal, kaj ne? Seveda. Kdo drug še uporablja tako zastarelo tehnologijo kot pa javna uprava? Pa tisti upor upokojencev pred policijsko postajo tudi tvoje maslo, kaj ne? Tako je. Preblizu se mi prihajalo. Vse več je bilo pravilnih domnev. Nisem smel več tvegati. Moral sem preprečiti za vsak način to združevanje zasavskih občin. In zato sem moral iti v še bolj drastične ukrepe. Kaj? Razstrelil bom to prireditev ob združitvi zasavskih občin. Kaj? Zelo enostavno. Ko se bo to zgodilo, bojo Zagorjani obtoževali Trboveljčane, Trboveljčani bojo obtoževali Zagorjane, vsi skupaj pa Hrastničane. Jaz pa bom imel zagotovljen službo do konca življenja. Ne bo ti uspelo. Ko boš to storil, se bodo vsuli nate iz cele države. Našli te bodo. Ne, ker ne bodo iskali mene. Preiskovalci bodo prišli sem, našli vse te dokaze o veliki zaroti in vse te predmete s tvojimi odtisi. Nisem mislil, da sem jaz neka amater in da sem prišel do svojega položaja površnim delom. Da ničemer od tega ne boste našli niti ene moje sledi. Ti si jih pa pustil za celo vojsko.
temu ne bo nihče verjel. Vse bom zanikal. Tebi ne treba za to več nič skrbeti. Sladka eksplozivna pošiljka bo malo prišla na kraj proslave. Medtem pa si boš ti z vsem bremenom krivde, ki ga imaš nad seboj, že vzel življenje. Čisto mogoče se bo vse šlo točno tako, kot si planiral. In mogoče se bo išlo ravno kontra. Kdo ve? Nekaj pa vem. Da si zelo slab pri postavljanju domnev. Ada, zakaj pa misliš, da sem slab v postavljanju domnev? Ker nisi predvidel, da mi jaz prišel pomagati. Zupan! Oprost, Makar, se mi prej prišel, sem v avtu bil po imi in redu so deglih, pa sem mogel do konca poslušati. Je že v redu, sem se zabaval s poslušanjem zgodbic. Ja, tudi jaz so zelo zanimive te zgodbice. Se mi prav škoda zdi človeka s tako domišljijo, da zapravlja svoj cajt na občinski uprav. Roke gor, Zupan! Mi v občinski upravi nič ne zapravljamo. Še najmanj časa. Mogoče je davkoplačevalski denar, ampak tudi to počnemo transparentno. Ni pa treba imeti ne vem kakve domišljije, da bi vedel, da si ti ena navadna reva, si ne bo upala pritisniti na petelina. Nimaš ti poguma, da bi ustrelil višjega občinskega urada. Ti, a veš, da sem še jaz presenečen, da si ga ustrelil? Nisem mislil, da zmoreš. Pa se sem ga sam ranil. Ti bo ti gor! Sicer pa čim hitreje morava priti ven, pa gor na Ravensko vas, da preprečva bomben napad na podpis sporazuma o združitvi. Še prej pa morava izvedeti, kam je podtaknil eksploziv. Proklet bunker dejansko sprožil. Zupan! Povejte, kje je bomba? Makar, jaz vam povem, če te kdaj meni prinesli gradbeno dovoljenje, vam bom vlogo pred to vašo grdo faco osebno raztrgal. A tega pust primerno, a ne vidite tu krvi izgubo, da je od deliri padel? Čakaj, nekaj, kar je rekel, zvenelo čudno. Rekel je, da bo na proslavo prispela sladka eksplozivna pošiljka. Ali je noir, ali pa lačen? Ne, nekaj drugega je. Res je dobro, sem... Ma ne! Bomba je v torti! Keo, pomagaj, smo prišli! Keo, Marius, Keo, pomagaj, smo prišli! Pa menda nismo prepozne. Cenjeni gostje, lepo pozdravljeni na tem zgodovinskem dogodku. Prosim, da se počasi usedete, kajti svečanost se bo pričela. Kako najhitreje pridemo do te Ravenske vasi? Kva pa vem, to je sred ničesar, gorenih hribih.
S helikopterjem. Pa ne, helikopterji so vsi pri zameri, ko ni denarja za rezervne dele. Moramo nekaj drugega pomisliti. In to hiter. Ja, nič. Očitno bo spet Marjana pomagala. Fantje, ste v redu? Danes bo naš ta prav špil. Čutim jaz preboj, čutim na kosteh. Niso se sam Beatlesi prebili, tudi mi se bomo. In danes bo tisto ta pravo. Danes bo ta veliki bum. Kaj je to? Pa ne spet te dva. Pa ne spet teli kričači. V imenu zakona in zaradi potreb nacionalne varnosti bomo zaplenili to vozilo. Nemudoma nas odpeljite do Ravenske vasi. Alo, pa ne morate takole vdirati v našo zasebnost, pa nas izkorišča za svoje namene. Pa ne zdaj, se nam mudi za špil. Sva na nujni misiji in morava hitro priti do Ravenske vasi. Zato pritisni na gas, pa sprav tole kripo do tja. Ravenska koga? Ma ni šans, nikamor ne gremo. To je brutalno policijsko nasilje. Srečno, kolega. Koncert rado prejšnjič. V glavnem, tole se najde v zadnji. No dobro, naj vam bo. Policiji vedno radi pomagamo. Pridite, kar usete se. Neskončno veliko ljudi je pripomoglo k uspešno izpeljani združitvi, zdaj bi pa rada izpostavila le nekaj izmed njih. Kaj tako počasi vozi? S tem tempom ne bomo nikoli prispeli. Tega, če omejitev 50. Pa pusti omejitev, pritisni na gas, imaš pooblastila policije. Pritisni! Končen rock'n'roll! Pred nami bodo zdaj predstavniki vseh treh zasavskih občin podpisali ta prelomni sporazum. Kje pa je župan Hrastnika? Kurba, pozabil sem predstavnika Hrastnika. Dej, zavlečuj. Spoštovani gostje, prišlo je do neke zagate. No, po začetnih nevšečnostih smo uspeli zagotoviti tudi predstavnika Hrastnika. Tule je naš hišnik Mirko, ki je zasedel to častno mesto. Sam, da se zastopimo, jaz sem zdula. S temi podpisi se je tudi uradno zaključila združitev vseh treh zasavskih občin. Zdaj vabim vse tri svečane podpisnike, da zapečatijo ta zgodovinski dogodek z razrezom te prekrasne torte. Živelo Združeno Zasavje! Vsi za klop, bomba! Vsi na tla, počel bo! To je pa naroden. A sta videla pretirjena? Kako naj zdaj udarno zaključimo proslavo, če nimamo torte za razrezati? No, a je bilo to dost udaren za vas?
Kje je sedaj to letalo? Pa vse veš, kako je, to stalno neki zamuja. Torej bo občina preživel? Manj da bo. Vse sem ga v nogo streljal, ne. Po pa, ko so ga na postajo peljale uniformiranke, pa tako vse priznal. Ja, še sreče, da si ga ciljal v nogo. Ne, sem ga v glavo ciljal. V glavo? Pa se nisi bil niti 2 metra stran od njega. Kogarkoli, sem očitno lahko srečen, da nisi zadev mene. Ampak preden grem, Zupan, prav prijetno je bilo delati s tabo. Gledano za nazaj, ta celotna misija tukaj v Zasavju niti ni bila tako slaba. No, če odštejemo upokojence, umore, punk koncert, Bredo z Gnezdola. Ma ne, tudi to je bilo v redu. Se je vsaj kaj dogajalo. Tega v Ljubljani ravno ne doživiš pogosto. Kar je pa najbolj pomembno. Obdržal sem svoj rekord v neprekinjenem nizu rešenih primerov. 16. Aha, Mlakar, pravi čas sem te še ujel. Načelnik, vem, kaj boste rekli. Da bi moral nehati reševati primer potem, ko ste mi ga odvzeli. Da ne bi smel ogrožiti življenja vseh tistih ljudi in da bi moral dosledno spoštovati pravila. Kakšna pravila, hudiča neki? To, da si tvegal svoje življenje in to, da si tvegal celo svojo kariero, takšni ljudi mi rabimo. Takšni ljudi rabi nova policija. Hvala lepa. Res lepe misli. Upam, da jih boste posredovali tudi mojim nadrejenim v Ljubljano. Mislim, da ne bo treba čisto nič posredovati, Mlakar. Zakaj pa ne? Zato, ker smo v dogovoru z Ljubljano in našimi fanti tukaj že določili, da ostaneš pri nas, da postaneš del naše nove združene zasavske policije. Ampak jaz? Ne. Ne. Ja, Mlakar, ti. Odlok je že podpisan, da uradno si premeščen v Zasavje. Ampak jaz ne morem, ne znam, ne. Poglej, Mlakar, brez izgovorov, novi primeri te že čakajo, evo, za tvojega partnerja smo ti določili Zupana, s katerim sta že delala in se dobro ujameta in poznata. Evo, Mlakar, pa vas sodeluca. Čeprav ne se me preveč navaditi, ko moja pevska kariera usklije, grem. Ne! Brez skrbi, Mlakar. Tudi meni je bilo od začetka težko sem priti. Potem se pa hudiča sprijazniš. Koliko časa sta pa rabili, da ste se navadili? Pa, kakšnih 12 let. V našem glavnem mestu bloku luče gori, nadebudni mali šolar zemlje pise uči. Nemirni mali prstek po Savi drsi, kmalu zaletijo pa se sled mu zgubi. Začune mali šolar belo liso strvi, strašno ga zanima, kdo za vemi pukaj živi. Ti v svoji duši vrtav kosti, se Atenaden skloni pa mu se razdroži. Sinko tam živijo menda jamski ljudje, sinko tam živijo menda jamski ljudje. Vraćam se na rivu, srcu ranjenom, kad zamiriše mi dagnje, znam da tu je dom. Nek mi ginu prijatelji, nek mi gine rodbina, samo ne gleda u vatri, gori mi Dalmacija. Nek mi gine
minu prijatelji, nek mi gine rodbina, samo ne da v vatri gori mi Dalmacija.